Enote ameriškega centralnega poveljstva so zaključile najnovejši val napadov proti Iranu, ki je trajal 90 minut. To je bil že drugi val od tega jutra po lokalnem času. To se je zgodilo potem, ko so ZDA začele že četrto noč napadov proti Iranu, ki trdi, da je bilo v zadnjih dneh ubitih več kot 30 civilistov. Teheran obljublja, citiram, obrambni in odločen napad, potem ko so napadli ameriško vojaško infrastrukturo v Perzijskem zalivu. Ameriška vojska pravi, da je ponovno uvedla pomorsko blokado ladij, ki plujejo v iranska pristanišča in iz njih, pri čemer trdi, da je Iran v zadnjem tednu napadel 7 trgovskih ladij v Hormuški ožini. Naša dopisnica Bilal Sladine iz 24 News ima najnovejše informacije. Krhko premirje med Washingtonom in Teheranom se hitro rahlja. Čez noč so ameriške sile izvedle že četrto zaporedno noč napadov na iranske cilje in napadle vojaške objekte po vsej južni državi, medtem ko predsednik Trump še naprej stopnjuje politiko pritiska. Iran prav tako vrača udarec in širi boj. CENTCOM poroča, da je Iran v enem tednu napadel vsaj 7 trgovskih ladij. IRGC je zagrozil, da bo ustavil še več izvoznih poti za energijo z Bližnjega vzhoda. V zadnjih dneh so iranske rakete in droni napadli Kuvajt, Bahrajn, Jordanijo, Katar in Oman, pri čemer je IRGC trdil, da so povzročili škodo na ameriških bazah in interesih. Medtem predsednik Trump stopnjuje svojo grožnjo z zaostritvijo. Cilje povezane z energijo bom pustil za konec, a na koncu bomo zadeli energetske cilje. Ja, ampak nocoj jih bomo zelo močno zadeli. Jutri zvečer jih bomo zelo močno zadeli, tudi naslednjo noč jih bomo zelo močno zadeli in potem naslednji teden postane zanje res hudo, ker naslednji teden pridejo na vrsto elektrarne, naslednji teden pridejo na vrsto mostovi. Uničili bomo vse njihove elektrarne, uničili bomo vse njihove mostove, razen če ne sedajo za pogajalsko mizo. Ni prvič, da je Trump uporabil takšno grožnjo, da bi spodbudil pogovore. Kljub temu to kaže, da bi se lahko spopadi še razširili s hudimi posledicami za Iran in zalivske države, medtem ko Izrael trenutno ni vključen v spopade. Vendar izraelski uradniki ocenjujejo, da ZDA stopnjujejo priprave na možnost ponovnega obsežnega vojaškega spopada z Iranom. Čez noč so ZDA ponovno uvedle svojo pomorsko blokado iranskih pristanišč. Cene nafte so poskočile na najvišjo raven po podpisu memoranduma o soglasju, saj narašča strah glede pretoka nafte skozi Hormuško ožino. Za več informacij se nam pridružuje ta dopisnik Bilal Sladine in višja dopisnica za Bližnji vzhod pri I24 News Ariel Osaran. Ariel, začnimo z vami. Kaj se je spremenilo v zadnjih 24 urah in na kaj moramo biti pozorni v naslednjih 48 urah? Ja? Kar se je spremenilo je, da so ZDA pospešile tempo svojih napadov. Namesto enega vala na dan, zdaj vidimo več valov na dan. Tako se to postopno stopnjevanje še naprej vzpenja po tej lestvici. Še vedno je dolga pot, preden se vrnemo k polnim vojaškim operacijam. Ampak to je veliko bližje temu, kot pa popolnemu premirju brez napadov. Govorimo o vsaj 2 valovih napadov, ki so trajali več kot 1 uro v zadnjih 10 urah. In to je zelo drugače od tega, kako je bilo prejšnji teden. Razlog, da ZDA izvajajo napade, je ta, da je predsednik Trump povedal, da bo spoštovanje memoranduma o soglasju z Iranom temeljilo na uspešnosti Irana, torej na dogovoru, ki temelji na uspešnosti. In dejstvo, da Iran še naprej cilja na ladje v Hormuški ožini, kljub temu, da se je zavezal, da bo to ustavil, ohranil ožino odprto in zagotovil varen prehod, je tisto, kar spodbuja napade ZDA. Torej, gre tudi za poskus pošiljanja sporočila Iranu, da ZDA ne bodo več tolerirale teh iranskih napadov na plovila v Hormuški ožini. Hkrati pa tudi za pritisk, da bi ga poskušali vrniti za pogajalsko mizo pod njihovimi pogoji. In Valer, do zdaj je bil Izrael nekako ob strani. ZDA do zdaj niso želele, da bi bil Izrael vpleten. Iran ni napadel Izraela, s čimer sporoča, da ne želi, da bi se Izrael vmešal. Kaj pa sam Izrael? Mislim, ali si vlada želi vstopiti v to vojno z Iranom? In če bi, kako bi to izgledalo? Vsekakor Izrael čaka, da Iran naredi tako imenovano napako. Kot so nekateri izraelski uradniki povedali v preteklem tednu, čakajo, da Iranci napadajo izraelsko ozemlje. Tako se bodo lahko vključili v to vojno. Ker verjamejo, da v Iranu delo še ni bilo dokončano.
kar pomeni, da so v Iranu še vedno vojaški cilji, ki bi jih morali zadeti. In upajo tudi, da bodo z skupnimi prizadevanji ameriške vojske lahko izvajali velik pritisk na iranski režim, vključno z energijo, infrastrukturo in gospodarskimi posledicami zaradi blokade. Kar pomeni, da so Izraelci popolnoma zainteresirani za stopnjevanje trenutnega konflikta. Ne verjamejo, da bodo Iranci kadarkoli pod sedanjim iranskim režimom dali kakršnekoli koncesije. Kar zadeva jedrski program ali balistični program ali pa njihovo podporo oboroženim skupinam, nedržavnim akterjem v regiji. Edina možnost je vojaški dosežek, da se Irancem vojaško odvzame te zmožnosti, ali pa bodo ob vse večjem vojaškem pritisku na koncu popustili glede teh tem. In Ariel, kakšen je glavni cilj Irana trenutno? Mislim, da se ZDA spušča v povračilne ukrepe. Bo še stopnjeval napetosti? Kaj je njegov cilj trenutno? Ali se želi vrniti za pogajalsko mizo ali želi nadzorovati Hormuško ožino? Ja, njihov glavni cilj je uveljaviti prevlado v Hormuški ožini. Če bi lahko pokazali malo potrpežljivosti, bi preživeli 60-dnevno obdobje memoranduma o soglasju, po katerem mora biti ožina odprta brez pristojbin. In na 61. dan bi lahko uveljavili svoj nadzor nad ožino, vendar niso imeli te potrpežljivosti. In morali so dokazati, da ne nadzorujejo le ožine, ampak da lahko kadarkoli po lastni volji napadajo ladje. In to je spodbudilo to ameriško povračilno dejanje. Kaj torej zdaj poskušajo doseči? Sami so se spravili v kot, saj s tem, ko napadajo zalivske arabske države, poskušajo pritisniti nanje, da bi te države pritiskale na Belo hišo, naj ustavi napade. Njihov večji načrt pa je tudi spodbuditi te države, da prepričajo Združene države, da je čas, da zapustijo te države, saj njihova prisotnost le ogroža te države. A na koncu želijo pokazati, da je Hormuška ožina njihova. Ne bo nobenih alternativnih poti poleg Omana. Oni so gospodarji ožine. Ali jim to uspela? Mislim, da dejstvo, da ZDA zmanjšujejo njihove zmožnosti uveljavljanja prevlade nad ožino, ovira ta cilj. Tako da mislim, da so se na začetku tega procesa napačno presodili. Če pa bi potrpežljivo počakali in sodelovali v diplomatski igri, nekaj, kar znajo precej dobro, bi bil izid morda drugačen. In ne bi bili izpostavljeni ne samo vsakodnevnim, ampak celo urnim napadom strani ZDA, ki jim nenehno zmanjšujejo sposobnosti za uveljavljanje prevlade nad Hormuško ožino. V redu. In pogovorimo se o tem, kaj je Iran počel. Iran je izstrelil rakete in drone proti ameriškim vojaškim objektom in zračnemu prostoru zaveznikov po vsej regiji, vključno z napadi v Bahrajnu, Kuvajtu in Jordaniji čez noč. Zalivske države prestrezajo prihajajoče rakete in še naprej branijo svoje ozemlje. Vendar se za zdaj izogibajo neposrednemu vstopu v vojno z Iranom. Ariel, ali gre še vedno za omejeno vojaško operacijo ali pa se konflikt vse bolj preliva čez meje, postaja vse nevarnejši in se pravzaprav spreminja v regionalni konflikt? Prav, torej to je regionalna vojna, ker Iran napada države v regiji. Vendar pa se za razliko od 40-dnevne vojne vzdržujejo napadov na ključno infrastrukturo v teh državah na civilne cilje. Omejujejo se na ameriške vojaške baze v teh državah, denimo na tiste v Kuvajtu, Bahrajnu in Jordaniji. To ne pomeni, da ne napadajo še naprej civilnih ladij na morju, vendar kar zadeva ključno infrastrukturo, ne napadajo teh držav na isti ravni, kot smo videli med 40-dnevno vojno. Tako to tem državam omogoča nekaj manevrskega prostora, da niso pod enakim pritiskom. Toda tudi, ko je bila njihova ključna infrastruktura tarča, niso vojaško ukrepali proti Iranu, vsaj ne javno. Bilo je veliko poročil, da sta Saudska Arabija in ZAE izvajali prikrite napade tu in tam proti Iranu, vendar nič obsežnega. In tako, ko je prag nižji kot v tistem obdobju, lahko pričakujemo, da bo odziv teh držav ostal enak. Mislim pa, da to dodatno dokazuje tem državam, da Iran zanje predstavlja stalno grožnjo, tudi če ne napada njihove infrastrukture.
da se lahko Iran v vsakem trenutku odloči napasti te države. In mislim, da je to streznitveni trenutek za te države in bi lahko tudi pojasnil, zakaj se je na primer Saudska Arabija odločila uporabiti svoje sile za napad na Hutije v Sani. Ker vidijo, da je ta iranski režim opogumljen. In kljub temu, da vsaj navidezno še naprej vodijo politiko pomirjanja do Teherana, vidijo, da je Iran v tej novi realnosti opogumljen in krepi svoje posredniške skupine. Zato ga želi zadržati na svoji meji. Torej, veste, ko gre za prisiljevanje teh držav, da se neposredno vključijo, do te točke niso prišle niti takrat, ko je bila njihova ključna infrastruktura tarča. Zato se to zdaj ne bo zgodilo. Kar pa zadeva, soočenje, ki ga trenutno vidimo v zalivu, se to zaradi nenehne iranske agresije samo še stopnjuje. In torej, Valer, kam misliš, da to vodi? Vidimo počasno stopnjevanje. Ali je najbolj verjetno, da bomo videli nadaljevanje stopnjevanja pritiska in na to vrnitev za pogajalsko mizo? Ali pa se bo pritisk še naprej stopnjeval in na to prišlo do večjega izbruha? No, vse je odvisno od Trumpa in njegove odločitve, saj trenutni iranski režim očitno ni pripravljen dati nobenih koncesij ali se odpovedati čemorkoli v zvezi s Hormuško ožino, kar pa Američani ne morejo sprejeti. Ne gre le za predsednika Trumpa, mislim, da je to ameriški interes. Prosta trgovina in svobodna pomorska plovba po vsem svetu je nekaj, glede česar ameriška administracija, ta, prejšnja in naslednja, dejansko ne more dati nobenih koncesij. Torej, Trump, da bi vojaško odprl Hormuško ožino, bi moral še bolj zaostriti, morda celo z vojaško prisotnostjo na nekaterih otokih tam, z zavzetjem teh otokov. Sam je včeraj v intervjuju za Fox News povedal to. Ko bomo Irance potisnili nazaj na obalo, na južno obalo Irana, nekoliko dlje stran, lahko bodo tudi namestili vojake na nekatere od teh otokov, ki jih Iranci trenutno uporabljajo za napade na ladje. Ko bojo Američani imeli te otoke, bo Irancem veliko, veliko težje napadati te ladje.